Pozdravljeni, z vami sem Mika Gantar in danes odgovarjam na dve vprašanji, in sicer sta povezani, pa boste rekli na prvi pogled, da to ne gre skupaj, pa gre. Poglejte, kaj imata skupnega, imajo skupnega alergije in sladkorna bolezen. No, gremo na razlago. Dejstvo je, da alergija, sploh seneni nahod, težave s sinusi, to se izvira iz vdiha življenja. Se pravi, center vdiha življenja so dejansko pljuča. Pljuča so povezana, zdaj pa gremo na čakro, s solarnim pleksusom, tudi s srčno čakro, ta del. Po drugi strani pa sladkorna bolezen, če gledamo, je pokvarjena, v narekovajih, trebušna slinavka, ki je ravno tako v tem predelu. Tako da zdaj, če pogledamo, dejansko je to skupni imenovalec, zastala energija na področju solarnega pleksusa in srčne čakre, pač ta del. No in zdaj, če gledamo, zakaj pride lahko do neravnovesja na teh dveh čakrah. Prva stvar je, ali smo energijsko z nekom povezani, in sploh astma, alergije z dihanjem in tako naprej so največkrat povezane z občutji, čustvi, ki se jih otrok naleze. Naleze med nosečnostjo, prenašajo se seveda tako po moški kot po ženski liniji, in zdaj, če je tukaj punčka, dekle, se prenašajo ta občutja po ženski liniji, medtem ko za fantka se prenašajo po moški liniji. Tako da v glavnem, kaj je zdaj tisto čustvo, ki je najbolj potlačeno? Ponavadi je alergija povezana z globokim strahom. Globok strah. In zdaj vam pa preskočim na drugo temo, pa se vrnemo potem nazaj. Zadnjič smo nekaj šaltali na televiziji in pridemo do neke oddaje, kako so v taboriščih, mislim, da je bil prav Auschwitz, pobijali ljudi, se pravi Žide po večini. In dejansko so bile komore, v bistvu tako kot velik prostor je bil, in tam noter je načeloma, so se tam noter tuširali. Vse so slekali, so šli goli tam noter in ponavadi je pač pretekla voda, da so se umili. No, takrat, ko je bil pa čas, da jih množično pobijajo, so bile pa take železne rešetke in tam noter so spustili živčni oziroma ne živčni plin, ampak prvotno je bilo to škropivo za pobijanje mrčesa. A ni zanimiv? Mrčesa, ne? In dejansko so ljudje se začeli najprej dušiti in potem so umrli v groznih bolečinah. In jaz verjamem v to, da določene stvari pač prinesemo mi s sabo iz preteklih življenj, ker enostavno moramo predelati določene vzorce oziroma strahove. In če se nam je zgodilo, da smo, recimo, tisti, ki predelujemo drugo svetovno vojno, če je to naloga naše duše, recimo jaz zase že vem, da predelujem strah iz druge svetovne vojne, v tem primeru pač imamo najbolj občutljivo določeno območje. Recimo, jaz nimam pljuča obremenjena, ampak sem nekoč, se pravi sploh v mladosti, imela obremenjene bezgavke. Bezgavke so pa povezane z limfnim sistemom, z izločanjem strupov, in edini strah, ki sem ga prinesla v to življenje, je v bistvu strah pred injekcijami. Še vedno mi ni prijetno, ko nekoga vidim, da ga ali cepijo, ali da sem jaz cepljena, ali da enostavno to je nekaj, kar se mi naježijo vse dlake. Nimam še pozdravljeno do konca tega strahu oziroma tega odpora, ampak dejstvo je, da v tistem zadnjem življenju sem imela tako obremenjeno telo, da potem sem nekaj let tega življenja predelovala najprej to, kar sem imela iz preteklega življenja za predelati. Potem se pa, veste, to je tako, kot bi listal knjigo, pa se odpre naslednja stran, pa naslednja stran. Ko nekaj prebereš, predelaš, se odpre naslednja stran in tako naprej. No, tako da v glavnem. Prav alergija, sploh seneni nahod, zamašeni sinusi, ta del, se pravi težava z vdihom, je povezana z alergijo na nekoga. In tisti, ki ima alergijo na nekoga, najprej pač si ozavesti te zadeve, čustvene zadeve, ker telo je vedno najprej pokazatelj,
naših globljih, pokopanih, zakopanih, potlačenih spominov ali pa čustev, zaradi tega, ker se potem preko telesnega nivoja pač izraža vse skupaj. No in zdaj pa kaj lahko naredimo, ko imamo alergije? Kje začnemo? Zdravilna molitev dekodiranja, to je sigurno ena zadeva, ki pomaga. Druga zadeva pa, no sploh zakaj pravim, da pomaga, zadnjič ena gospa, sem vam govorila, poslala sporočilo, da kako je njena hčerka se dušila, ni mogla prestopiti niti par stopnic, in ko je začela delati zdravilno molitev dekodiranja, se je dejansko stanje tako izboljšalo, da ona lahko prehodi, brez da bi jo dušilo 1 kilometer. A veste, kaj je to? Wow! Dejstvo je, da to deluje. No, druga zadeva, kar pa potrebujemo, sploh za dihala, potrebujemo omega-3 maščobno kislino, ker omega-3 deluje proti vnetjem na celični bazi, potrebujemo E-vitamin, ker poveča prekrvavitev in seveda nekaj, kar čisti sluz iz telesa. Sluz iz telesa čisti vse, kar je čebulnice, od česna, čemaža do čebule seveda, in vsekakor lahko vzamete tudi prehransko dopolnilo česna, ki pomaga pri tem, da se topi sluz. Zdaj pa še ena stvar je pomembna naprej. Zdaj, ko smo te sluzi stopili, a veste, to je tako kot prisušena posoda, ne? Mi vemo, če jo bomo z vodo pomivali, prisušen madež ne bo šlo nikamor. Lahko odmočimo nekaj časa, ampak hitrejš gre, če mi dodamo detergent. No in ravno tako je v tem primeru. Mi zelo hitro lahko pomagamo s tem, da pač omega-3 dodamo, da dodamo E-vitamin, da dodamo česen, ampak še hitrejš gre, če pa dodamo zraven kalcij, magnezij in seveda D3 vitamin, ker na ta način pač to vpliva na to, da se pospešeno te kisline spremenijo v soli in te soli potem grejo iz telesa ven. Zdaj pa gremo na sladkorno bolezen. Drugi mail oziroma drugo sporočilo sem pa dobila od gospe in je rekla, da njen mož je prebolel COVID in da od takrat naprej enostavno sladkor dela po svoje. COVID vemo, da je zajedalec, da je v osnovi, tudi če ste brali zdajle zadnji članek, pa tudi na televiziji je bilo od enega gospoda, ki je pokazal, da dejansko, ali pa dokazal, da največja učinkovitost ima zdravilo za parazite. No in smo spet pri česnu. Česen deluje kot naravna zadeva za parazite. In ne morete svaliti pri teh zadevah vse, kar je grenko, kar paraziti ne prenesejo grenčin, in vse, kar vsebuje žveplo. Žveplo pa vsebujejo ne samo čebulnice, ampak vsebujejo žveplo tudi križnice, se pravi brokoli, cvetača, zelje, repa, koleraba, redkvica. Vse to vsebuje pač te snovi žveplave, ki delujejo na razstrupljanje na celični bazi. Tako da v tem primeru absolutno svetujem, če vidite, da imate stranske učinke od nekih parazitov, dajte uporabljati čim več tega. No, zdaj pa gremo točno na sladkorno bolezen. Sladkorna bolezen je pa povezana s tem, da se nam sprošča sladkor. In vem, da sem večkrat že razlagala, ampak vseeno, poglejte. Normalno stanje sladkorja v krvi je to takole. Ves čas ima dovolj energije, dobro se počuti, ne počuti se nikdar tisto sesut. No, kaj se pa dogaja pri ljudeh, ki imajo sladkorno bolezen, pa se dvigne sladkor v krvi, kakor pojejo nekaj, kar ima večjo količino ogljikovih hidratov, potem pade sladkor v krvi in tako naprej in gre to boganska železnica in vsakič, ko so na tej točki, jih dobesedno popade želja po cukru in enostavno morajo jesti. Cilj je, da spravimo sladkor v ravnovesje in s čim si zdaj to pomagamo. Prva zadeva pri sladkornih bolnikih in pri vseh, ki smo občutljivi na sladkor, je pomembno, da jemo na 2,5 do 3 ure. Kakor spuščamo obroke, adijo, sladkor gre gor in dol. Druga zadeva, kar potrebujemo, je zadostna količina B-vitaminov, ampak tukaj lejte spet pozor. Ne zdaj teči po nek B-kompleks, ampak B-vitamini se vežejo z minerali. Vi rabite kompleksno prehransko dopolnilo vitaminov in mineralov, da to deluje. Naslednja zadeva, zdaj govorim tudi iz izkušenj, ker na koncu koncev imamo v družini sladkorno bolezen, zelo, ampak res zelo pomaga
C-vitamin, ker C-vitamin je spet vžigalca, in magnezij. No, zdaj, katera prehranska dopolnila vzamete izmed tega, kar lahko dobite pri meni? Formula 4 je zakon, ker vsebuje vse vitamine in minerale. Poleg vam priporočam, da vzamete še C-vitamin, ki je dodatna vžigalca, in ja, seveda omega 3, ker dejstvo je, da oksidiran sladkor se pa nam naša ali pa nalaga na žile in jih maši. Druga zadeva pa omega 3 maščobna kislina dela pretočno celico. No, tako da, jaz upam, da sem prav razložila prav sigurno, ampak dovolj razumljivo za vas, da boste lahko enostavno vedeli, kaj je potrebno. Zdaj, kaj še naprej pomembno? Tako pri alergijah, zamašene sinusne poti, kot pri sladkorni bolezni, vsekakor pomaga čiščenje telesa s čaji. Priporočam, začnite piti čaj iz zlate rozge. Zlata rozga je zelišče, ki spodbudi čiščenje težkih kovin, ki pomaga pri tem, da grejo strupi iz telesa, predvsem pa spodbudi delovanje nadledvičnih žlez, ki sta povezani s stresnim odzivom našega telesa. In tudi, ko je telo manj v stresu, lažje dela imunski sistem in cel proces steče v ta pravo smer. Sploh stres pa vemo, da je direktno povezan s sladkorno boleznijo, ker poglejte, ko smo v stresu, nas zavije, in takrat si ne znamo pomagati drugače, kot da telo pač odreagira na svoj način. Spet se vrnimo v zdravilni molitvi dekodiranja. Tukaj noter ne morete spaliti. Dejstvo je, da začnete uporabljati to in se pravi, tisti, ki imate fizične težave, date noter, naj se sčistijo vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane, in date fizično težavo. Ne vem, težave z dihanjem, sladkorna bolezen. Naj se vse ravni mojega duha napolnijo zdravilno, božansko ljubeznijo. Vdihnemo skozi nos, izdihnemo skozi usta, roki damo v položaj, to je mudra hakini, to je iz vzhoda, to je mudra za večjo moč, predvsem pretok preko možganov. Naslednja zadeva, uporabimo zdravilni kodeks in sicer damo roke v klunček, takole, in usmerimo v zdravilna središča, tukaj je hipofiza, ščitnica, manjši dve čakri za znižanje stresa, ki sta direktno povezani z nadledvičnimi žlezami. In potem tukaj ta center na sencah je povezan z epifizo. Epifiza je pa center za hormone dobrega zadovoljstva oziroma dobrega počutja. Naslednja stvar, roke v položaj blagoslova in si sebe predstavljamo, kako bomo, ko bomo izplavali iz te težave ven. Kako bomo lahko delali stvari, ki jih prej mogoče nismo uspeli delati, kako bo naša duša pela od zadovoljstva, predvsem slikajmo sebe, ali pa lahko to delate tudi za drugo osebo, kako je že preko te težave, kako, ali pa dajmo tako, onkraj te težave, ko je že šla naprej in kako se novo življenje slika pred njo in kako vrsti od vsega zadovoljstva, se pravi, je stopila en korak naprej. Seveda, lejte, zdravilna molitev dekodiranja ali pa vsaka molitev je zdravilna, ker dejstvo je, da je dokazano, da ko iskreno molimo, prosimo in blagoslavljamo, se odprejo nevidna vrata in stvarstvo nam vedno priskoči na pomoč. A gremo še eno sporočilo, karte prehod v novo dobo, da vidimo. Prehod v novo dobo, kaj nam sporoča? Jaz sem človek, jaz sem bitje svetlobe, ki deluje v dobrobit vseh. Dajte, bodite tudi to vi, bodite v svoji okolici bitja svetlobe, ki delujejo v dobrobit vseh. Svetite, pa čeprav vem, da je včasih res težko svetiti. Težave imamo vsi, tako jaz kot vi. In dejstvo je, da včasih je bolj enostavno preklinjati, kot pa blagoslavljati. Ampak dejstvo je, ko blagoslavljamo, smo povezani z izvorom. Vsi se vračamo k izvoru nazaj, to je naša pot.
Zdaj pa koliko težav bomo mogli še prehoditi, prestopiti. Ja, dejstvo je, da smo na čiščenju. To je tale naša Zemlja, planet centrifuge pa čiščenja. Ja, zdajle se pošteno dogaja. Že od velike noči so posebne energije čiščenja in še se bo dogajalo. Tako da bodite močni, bodite pogumni in verjemite, da stvarstvo vedno odpira poti. In zdaj poglejte, odpira poti, ker ko smo na koncu določenega obdobja, se določena stvar pač zaključi. Ne bojte se zaključkov. Prav je, da se zaključijo stare zadeve. Ja, včasih boli, takrat, ko se režejo popkovine, takrat je včasih težko. Ampak dejstvo je, da če zmoremo videti lučko na koncu tega tunela, ki je včasih res črn, in še vedno blagoslavlja, takrat se res odprejo vrata in pade na nas kot blagoslov, kot tisto, kot da bi bili poškropljeni z neko nevidno energijo. In lejte, še eno stvar moram reči. Včasih, naša človeška logika je, kako more biti. Za koga že? Za koga že? Za koga so pomembni določeni štemplji, za koga so pomembne neke zadeve, ko se ubijamo glavo. Mogoče je naloga naše duše, da kakšno stvar samo spustimo in da pogledamo, kaj je tisto, kar res mene navdihuje od znotraj. Kaj je tisto, kar povzroča, da moja duša poje. In ko naredimo to v svojem življenju, lejte, se res marsikaj odpre. In zanimivo, kaj je prišlo naslednja stvar? Prišla je karta ljubimca. Takrat se lahko poveča naša srčna energija in ko se poveča naša srčna energija, takrat, veste, ta srce ima magnet. Privleče v naše življenje vse tisto, kar je prav po božanskem načrtu. Čas je za novo potovanje, čas je za iti naprej. In tale ta zadnja karta, lejte, čas je za, veste, ko so okoliščine zrele, se dobesedno pretočimo v večjo sliko. Tako je, to je življenje. Tako da dovolite si, da greste s tokom življenja in ja, včasih je težko, ampak dovolite, naj se zgodi. Karkoli, naj se zgodi. Uživajte. Imejte sebe radi in svojim dragim pošiljajte zgolj misli upanja, podpore, ljubezni in verjemite v to, da vera dela vedno čudeže. Uživajte.